Lep pozdrav. Včeraj smo lahko vsi skupaj zelo veseli, kajti končala se je tekma med Slovenijo in Anglijo z izidom 0-0. To je pa bila tekma, moram reči, ena najbolj zanimivih tekem z rezultatom 0-0, kar sem jih zadnje čase gledal. Kar se tiče začetka tekme, že takoj sem videl, da so naše fante drugače na igrišču res odigrali borbeno. Posebej recimo igralca kot Stojiljčić in Birsa, ki sta vedno bolj varčevala z energijo, s tekom. Tokrat mislim, sploh nisem vedel, da je Birsa na igrišču, tako se je zaganjal v nasprotne igralce, tako agresivno smo igrali. Sicer smo bili pomaknjeni malce bolj nazaj, Angleži so imeli večjo posest žoge, vendar ta posest je na račun tega, da so se obrambni igralci med seboj podajali en drugemu. Moram reči, da so Angleži igrali res slabo in nonšalantno. Par podaj so dali direktno našim igralcem. Bezjak, recimo, ki je bil res kot pitbull, nisem še videl igralca, ki bi bil tako dobro kondicijsko pripravljen. Na vsako žogo je tekel kot utrgan. In ena teh žog mu je uspelo celo ukrasti, šel je ena na ena s Hartom. Nažalost, se je očitno zgubil preveč energije v obrambnih nalogah, mogel bi samo ubiti Harta, se pravi, iti levo ali desno in bi zadel v prazno mrežo. Tako pa je streljal po tleh. Hart mu je obranil, naslednja akcija je prišla do Jasmina Kurtića, ki pa je z lepim strelom zadel vratnico. Kar se tiče Jasmina Kurtića, kdor je gledal moje prejšnje videe, sem ga upravičeno precej kritiziral, vendar na včerajšnji tekmi je bil to popolnoma drug igralec. Ni izgubil niti ene nepotrebne žoge, bil je nevaren v napadu. Drugi polčas je streljal z glavo vrhunsko, tako da je Hart pokazal eno boljših obramb, kar sem jih videl zadnje čase. Tako da naši so igrali res začetek polčasa, sem bil navdušen. Razlika med prejšnjimi tekmami in to, sicer smo stali nazaj, vendar ko smo osvojili žogo, smo vedno bili nekako nevarni, posebej Josip Iličić. Prvo polčas so trije igralci po dva, se pravi dva ali trije igralci so bili na njemu, tako da je izgubil par žog, vendar to je bilo vse zaradi njihovega pritiska. Očitno so se res dobro pripravili na njegovo igro. Potem v nadaljevanju prvega polčasa smo mogoče malce popustili, kajti taka igra v obrambi zahteva velike kondicije in na koncu nismo bili več toliko nevarni. Potem med polčasom sem pričakoval kakšno menjavo, ni jo bilo, vendar začetek polčasa je bil fenomenalen. To je bilo po moje najboljših 5 minut pod Srečkom Katancem. Takoj smo pritisnili, imeli par 100% šans, se pravi Kurtić. Poteza tekme je bila pa izjemno preigravanje Josipa Iličića, ki je med nogami narolal dva angleška igralca, potem si dvojno podajo izmenjal z Birso. Edino zaključek ni bil tak, kakor še bi moral biti, kajti moral bi Josip streljati, vendar nesebično je podal v sredino, misleč, da je kdo tam, da bo samo potisnil žogo gol. Nažalost, nobenega ni bilo. To je bila res poteza tekme, poleg Hartove obrambe. Že ta dejstvo, da je bil Hart junak tekme, vse pove o naši dobri igri. Angleži so igrali medlo. Edino, kar so pokazali, da zadnje 15 minut, ko je našim evidentno poenjala moč, oziroma zadnje 15 minut so imeli par šans. Recimo Rooney je lepo počakal na robu kazenskega prostora, streljal in skrešil, bilo je res par centimetrov oddaljeno in potem par super obramb Jana Oblaka, ki pa mislim, da se niti pošteno ni preznojil na tej tekmi, kajti Angleži so bolj ali manj jalovo napadali. Tako da res škoda, da nismo vzeli vse 3 točke. Še vedno nam manjka ta zbranost v napadu, moramo zaključevati take akcije. Druga stvar, majhen grenak priokus imam samo po tem, da nekako sem imel občutek, če bi malce bolj napadli, če bi bolj zadržali žogo v vezni liniji, bi lahko mreže, mislim, da premagali. Kajti vedno, ko smo nekaj probali, poskušali igrati, vedno je bila kakšna šansa za gol. Tako da prvi polčas, bolje šel prvi čas, po koncu manj smo se trudili zadrževati žogo. Mislim, da bi Angleže, da naslednjo tekmo se moramo postaviti bolj pogumno, bolj zadrževati žogo, kajti mislim, da so Angleži zreli za poraz. Kar se tiče posameznikov, kot sem že povedal, Jasmin Kurtić, mislim, da je bil najboljši igralec tekme. Potem Bezjak, obrambno je odigral vrhunsko. Tudi Jokić ga moram pohvaliti, kajti igral je 70 minut zlomljeno, se pravi, kostjo v stopalu, tako da tudi to je nekaj,
Poleg tega so angliži, moram jih malce ograjati, igrali res grobo, mesarsko potekanje. Mislim, da 5-6 naših igralcev je bilo poškodovanih. In Cesar se je poškodoval, in Verbič, in tako dalje. Tako da junaška borba, lepa tekma. Kasneje sledijo še ocene posameznih igralcev. Sedaj sledi v soboto veliki derbi med Mariborom in Olimpijo, tako da res pesten nogometni teden je za nami, pred nami pa je Slovenska liga, tako da hvala lepa.